To są nogi piszczanki. Oh, his face. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Gaja, ludeki. Danes imamo pa posebno stvar za vas in za našega Liamčka, jel? Ej, Liam, zunaj šal, Liam ne papal. Ti bi že zunaj šal, danes je jutro, ja? Liam ne bi nič papal, Liam bi kar vunta šal, tako je ponavadi vsako jutro, ko se zbudimo. O, v glavnema, kaj imamo mi prepravljeno? Mi gremo danes kupovati Liamčko gaming sobo, ne glih dejansko gaming sobo, ampak naredili bomo... Naredili mu bomo gaming kotiček. Svoj računalnik bo dobil na mizico. Svoj gaming stolček. Vse bom imel. Še Liam, novo omarico pa novo pisalno mizico. Tako da bo dejansko izgledala prava gaming soba. Ha? Ja, ja, reči. Bo Liam čuču imel. Čuču boš tudi imel? Ja. Te pa gremo. Gremo rihtat. Bomo šli kar zelo v trgovino, da se zbašemo, oblečemo, zrihtamo, pa šivamo na pot. Prej, ko pa začnemo toti video, vam pa moram povedati, da toti video je sponzoriran strani World of Warships. Tota je svetovna taktična igrca, špilaš jo lahko s prijateljami online. Imajo okoli 400 različnih ladij, s katerimi lahko špilate po morju, plujete, se strelate, delate, ka hočete. Imajo take lepe mape, ogromne so, tote igrce se navte na volji. Vam pa povem, da zdaj, ko delamo gaming sobo, Liamo, bomo probali Liamčka naučiti malo tote igrce špila, pa da vidimo, bomo skup igrali, pa gremo skup kako igro udariti, ali pa kaki stream naredimo skup, pa bomo z Liamčkom to skup špilali v njegovi novi gaming sobi. Kak pa downloadate to igrco? Idite tole spodaj v opisu videa, imate link, klikni ga, downloadaj ga in s tem, ko ti klikneš toti link, ti dejansko pomagaš Kiki Familyjo. To še ni vse, ko klikneš ti toti link, ti downloadaš igrco in dobiš posebni paket za 25 evrov. Kas pa vsebuje toti paket, imate pa tule na gor napisano. Ogromno, ogromno stvari. Plača se downloadat in, kaj vam ne povem, stisni in gremo špilat na pune hamre. Ludeki, to se splača, gremo! Tak, ludeki, zdaj smo mi prišpeli tule pred trgovino in gremo iskat, če mogoče v tudi trgovini ima kaj pametnega za našega Liamčka, je tak, mami? Moramo mu zrihtal toto gaming sobico, da bo v nulo. Evo, Liamčka smo vzeli zravno. What the fuck? Liam, ko bo si je dal na glavo pa zaspal? Zdaj ga bomo zbudili, ker moramo iti trgovinico. Pa pritiska celo trgovino, da vidimo. Najditi moramo pisalno mizico neko, pa neko omarico, tako da bo lepo lično zgledalo v sobici. Pač počasi se izdeluje, na začetki nismo nič naredili, ker vemo, ko otroci zrastajo pojselca, pa malo igrač notri, pa je to, zdaj pa se dograjuje, ne, stvari. Vsako leto nekaj novega otroci rabijo, te pa moramo to zrihtati. Šivamo kar v trgovinico, pa je to to. Dobro jutro za španček. Kaj si se naspal vredi? Ja, to ta svetloba moti, jel? Očke. Se pelaš? Kjera sobica je bo tvoja? Tota, tota, tota ali tota, Liam? Kjera? Tota? Je rekel, da mu bo kupo dnevno sobo. Super! Samo mami, mi nismo prišli kuhne gledat, mi smo prišli iskat Liamo, ne? Ne tebi. Piskro pa take pa to. Mislim, da smo najdli eno tako lično pisalno mizico za Liama. Liamček, boš imel toto pisalno mizico? Bi jo imel? Doma? Ja. Pa računalni gor? Ja. Kaj ti je všeč, zdaj še pa omara, toto omarico boš imel? Liam, tako. Ja. Ti bi imel za špeglom, ne samo. Špegl imaš tako, a ti je pa mamini sobi. Pa toto omara je prevolika za tebe. Toto je pa čist dost za tebe, takle. Mi imamo pa še večjo walk-in omaro. Tak da, ja, evo, zdaj pa gremo še teti reči za toto omaro, pa nam ne zrihta račune, tako smo tu papirje dobili, pa gremo plačat. Potem bomo pa plačala, bo pa Atje pa mamo bubala denarnica. Ja.
prazno. Pa že je tako. Jaz samo upam, da bo vse to šlo notri v sobo, ker Kikijova matematika je bila v šoli zadostna dvojka, ne, tak da Kiki je koma zdela matematiko. Vse ne samo v šoli, živo je še slabši. Ujebem te še. Upamo, da bo to vse tako, kot sem preračunal. Bomo videli, ko bomo sestavljali doma, ne? Ati, jaz prazno denarnico, mami tudi neki svoj del. Zdaj smo pa ki druži, ko smo se šli malo posladkat, ne? Ko se vidi? Mekič. Liam, mese, ka bomo papali, pa burgere. Yeah. Gremo naročit. Jel, mami, ti ješ tudi meseka. Ti si že sama taki mesek. Njam. Da bomo še večji meseki. Se napapcamo, pa gremo po robo, jel, Liamček? Ja. Na, kaj ješ, kaj papcaš? Nageci. To so nagi piščančki. Iz face. Zelo dobri, ne? A ti pa burgera, pa kolo, pa pomfričeka. Zdaj se nahajam v Liamčkovi, pa v Lukasovi sobici, ker trenutno skup pančkata, da pokažem, kak je zdaj tu vse razmetano, ko smo vod zmetali iz omare. Katastrofalno, tota omara prije stran. Zdaj zgleda takle nekot lepa, samo vidite, tule na strani zija. Ni glih taka omara, ko bi mogla biti, evo, lete. Omara je stara, stokrat prevelika je za toto sobo. Zdaj bomo pa toto razstavili, pa jo ven nesli, pa bomo tote ta nove, kaj smo zdaj kupili, dali tule notri in pa sestavili. Tak, da bo Lija imel končno sobico, tako, ko se reče. Kiki tule zdaj čisto mira, kuma sem zdaj razstavil tole. Malo sem uničil celo, ker neke stvari so bile tako hodo zašraufene, skup zlepljene, da sem mogel samo on vtrgati. Ja, tota omara je res bila že čist kaput, lejte to. Placa pa bo, ni da ni. Samo omaro vun zeme bo, pa je že placa tu, ko počeš. Si bližo pogledaj? Ja. Kako smo omaro narazen zeli? Ja. Ja, boš pomagajo sestaviti ono ta novo? Yes, pešička. Paka! Sobica je prazna, a ti je uspelo pospraviti omaro vun ta znosit. Malo sem jedno pošurhal strop. Auč! Pa dobro, vse bomo to zaflikali nazaj, pa pobarvali z belo barvo, pa bo glih tako redi. Je tak, Liamček? Ja, veliki prostor je zdaj, ko bo prej ga ni bilo. Tako da zdaj bomo naredili tule pisalno mizico, pa omaro, če bo šel skup. Upam, da sem pravilno zračunal, tako kot smo rekli, ne? Zdaj ne so nad omaro, bomo prvo omaro sestavili. Sančili se pa, neka mini nesreča se je zgodila, kot je skepilo. Ja. Sedmi ni tudi profesionalcom. Vse, je že pomila, tako da spok sledi ni več. Razen pa so vse lepili. A ja, dobro, no. Malo lepljivo. Jaz pa grem dalje sestavljati. Pa pa Sančo prije pomagati. Se pa igrata. Ja, kako je pojsla. Vse je gor na pojsli. Ja, še bomo pojspravili, ne? Ja. O, te ka furaš. Tak, zdaj boš pa malo dal placa, bo Ati ta odpar, pa gremo sestaviti. Ne, boš pomagal Ati sestavljati. Seveda. Ko bomo zdaj mi tule? Cel kup nekih. To so navodila, jel? Mami se bo igrala z avtekami, Lukas bo tamle navijal v koti, lahko je novsek, ma, kdi si že boš vendral tam. Zriban novsek. Liam bo tule bral knjigico, a ti bo pa te sestavljal. Najprej je treba za tote deske skup, v bistvu je treba vse deske skup dati, ne, koliko jaz vem. To bi naj bil pojt, ja. Se bomo potrudili, ne. Ko ti ratalo. Ajde. Svider, potisneš lukno, pa je tako. I svider, ampak je šrauf. No, vse, pač isti. Pa zruš na cintralo, samo notri, ne? Pa daj šraufaj. Da pa te da mi je šraufaj. Ja, malo ga tu. Fino, drži se, mi zdi, da kude greš špagetke ješ. Z viličkom, pa jih navijaš takle gore. Pa, če bo Sanja šraufala, toto omaro bomo po moje do drugega kitla tule. O, jas. O, super, ne veš. Evo dovolj. Še. Super, dosti. Zdaj pa še kontra. Tu še, daj. Ajde, Liam. Stopaj. Še. Super, še drugo. Tak. Odličen si. Viš, kak gre našemu Lijam. Isti koj tak Lijam. Čisto malo še pa bo fertik. Zdaj že omara zgleda kot omara, recimo tote zadnje deli so. Pa še samo duše jih zašraufamo. Tak so zakomplicirani načrti. Čist malo še 20 pa 21 stran še je. Deki, ki ta zrihta. Malo se mi je zdaj tule zalumno pre vratah, ker ne vem, kak se naprej. Lejte, zrihtali smo omarico, recimo vrate, še rabimo gor dar. In je to. Ker je res, da Kiki je spustil 2 litra švica zraven, ampak vredi, jaz sem malo brisaču, Pavle. Sebo. Zdaj vrate, pa je to. Ludiki, Kiki pa sad je uspelo zrihtati omarico. Lejte, kak je lepa.
Evo, tu še pa prostor ostane zajle za mizico. Zdaj še pa bom pa mizico sestavili. Placa še je, evo, tu pojzica. Ne gledaj za svinarijo, ker to je zdaj polno vrt tega. Ni da nismo nametali, pojdi so srani. Prije še pisana mizica, da bo lahko Lijan, ko bo hodil v šolo, delal domače naloge, pa imel bo kao gaming setup. To pa bote počakali do naslednjega vloga. Smo se mi namučili, se vidite, Kiki se sveti ko nagaritka. To je važno, Liamček ima novo omaro, pisalna miza še pa prije zajle. Hvala, da ste gledali današnji vlog, če še nisi, obvezno naroči se na naš kanal. Pa ludeki, kaj smo rekli za World of Warships? Obvezno, dol si jo potegni, link je tule spodaj in gremo špilat. Se vidimo, ajde, čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over